na 21. mestu tim Zajc. To je Yukiya Sato. 80-tink prednosti je imel pred Johanssonom. Dobro letenje Sata vsekakor. No. Ja, nikaj, bravo, bravo Sato. Še en odličen dosežek Japonca, ki je imel 80-tink prednosti pred vodečim Johanssonom, ocene 4x18x18,5, 229 metrov, toda 3,2 točki odbitka, Johansson je imel 1,3, zelo, zelo tesno bo v dvoboju med Satom in Johanssonom. Sato vsekakor v boju nadaljavo za morda za medaljo na tem prvenstvu. Yukiya Sato, spet naš modrinček, ponavadi smo imeli rumeno barvo, no in na drugem mestu je vendarle prehitel je žilo za 40-tinke točke, zaostal pa za Johanssonom. Naslednji je Markus Eisenbichler na 5. mestu, razočaranje, 18 točk zaostal.